Интервю пост 22 дан. Lep pozdrav, lep pozdrav. Evo samo da me kamera lepo da se upcanim. Dost ljudi me sprašuje kako se počutim. Dost ljudi. Moram povedati super, super. A kdo me je natero na to pojmanje? Uglavnom, kaj moja mama mislite? Ta moja družina, mama pravi da sam pošizio. Mama pravi da sam pošizio, Dejane, to nije normalno. Mama, nisam ja za žurke, nisam ja za do jutranjih ur da plešem i to. Mama, ni res. Jes to od ležanja, od spavanja, tu se to veš. Tako da ne se bati, nisam na drogama. Kaj si moja družina misli o tem, o hrani in to? To je, hrana je v naši družini žuna, težka droga. Začel sem zelo mali, začel sem z mlekom, na to satara, pita, pasulj in pol smo šli naprej na teže droge. Da ne omenjam, kaj to vse pomeni. In ti povem, zelo težko se odvadiš od te težke bosansko-slovenske, indijsko-italijanske, avstrijske droge. Zelo težko. Če sem kaj shujšal, to me veliko ljudi sprašuje, če sem kaj shujšal, moram povedati. Shujšal sem približno 60 kg mentalne teže, 20 kg čustvene teže, 15 kil pectoralisi, deltoidusi, trapeciusi, a ta majca, vse majce so mi prevelike, že vse. Še dobro, da Tibor, moj nečak, star 9 let, da je pozabil majco. Če ne, evo, ko nova, vidite, ko nova. Tako da, dost ljudi me reče, kakšne sploh učinke ima to čiščenje. Jaz ti povem, da to čiščenje vse programe notri, ki so podzavestni, kot so Sijene, RTV Slovenija, Pop TV, razni filmovi, Hollywood, Bollywood, vse to sem spucal, tako da danes 22. dan se počutim kot no. Tako da vam povem, da se splača, kaj bi še, kakšna vprašanja bi bila še tako zelo smiselna. A imate še vi kakšno vprašanje? Tako da evo, to bi bilo to. Vidimo se naslednjič, ko bom še bolj vitalen, še bolj čist, še bolj očiščen vseh teh negativnih sil. Vidimo se, jaz grem pa naprej meditirati na post, da trpim, da patim. Uživajte.